Pozdravljeni, sem Bojan Jurina, avtor knjige Za vse nas. Tokrat bom govoril od obilja, o katerem pišem tudi v moji knjigi. Počutim se kot duhovni milijonar. Čutim radost in počnem tisto, kar mi je všeč. Ali ni to eno veliko danost, eno veliko obilje? Za mene vsekakor je. Vse se začenja znotraj, v notranjem svetu. Z mislimi povzročamo občutke, ki vplivajo na vsa kasnejša dogajanja zunaj nas, v tako imenovani zunanji resničnosti. Obilje ni nek znesek ali količina nečesa materialnega, kot si večina predstavlja. Tudi denar ni predmet, ampak je energija, prav tako kot vse ostalo. Pravo obilje prihaja k nam izključno zaradi notranje radosti, ki je vir vsega. To je dobro vedeti in bom zato tudi še enkrat ponovil. Pravo obilje prihaja k nam izključno zaradi notranje radosti, ki je vir vsega. Obilje sem izkusil na lastni koži. Bil sem lastnik uspešnega podjetja, privoščili smo si lahko marsikaj. Izkusil pa sem tudi popoln finančni in osebni bankrot, kar pa je najhuje, izgubil sem praktično vse svoje najdražje. Šlo je tako daleč, da sva ženo pristala na socialni podpori brez vsega. 8-krat sva se selila ali še večkrat v le parih letih. Ogromno takšnih in drugačnih okoliščin se je pojavilo na moji poti. Zato iz osebnih izkušenj vem, da materialno bogatstvo predstavlja samo en del pravega obilja. Niti približno ne tako velik, kot si ga večina predstavlja. Bom prebral en citat iz moje knjige, ki to lepo ponazarja. Pravo obilje nas izpolnjuje od znotraj. Cveti in dehti v nas. Ne da se ga kupiti, izposoditi, niti kako drugače izsiliti. Lahko se ga le izkusi globoko, znotraj, v srcu. Spominjam se, da sem dneve in dneve preživel le s par evri v žepu. Hodil sem po poteh po naravi, iskal samega sebe, včasih tudi s samo 1 evrom v strganih hlačah. Večkrat sem potipal, če je tisti evro še tam. In to mi je bilo zelo lepo pri srcu, ko sem občutil. Kajti bilo je prav dovolj za eno hladno pivo, ki sem se ga privoščil po urah in urah hoje pod žgočim soncem nekje med mojimi oljkami, ki so mi tako zelo pri srcu. Tudi sočni sadež ali dva, češnja, marelica, figa, sliva, vse to je eno izjemno obilje in vse to sem okusil na svojih poteh. In lahko bi rekel, da takrat šele zares začutimo, kaj hrana sploh je. Eno največjih obilj, kar si ga lahko predstavljamo, in od tistih dni v hrani še posebno zares uživam. Precej pomembnejša kot materialna ekonomija, ki si jo večina ljudi predstavlja, je ekonomija duše. V ekonomiji duše se najprej zaljubimo v to, kar smo, in tudi v vse, kar počnemo. Tudi in predvsem v vse okrog sebe, brez kakršnekoli izjeme. Sprijaznimo se situacijo in seboj s takšno, kot takrat je. Usedemo se na prestol in si damo krono na glavo. Postanemo pravi mali bogovi. Spoznamo, dobimo nekakšen uvid, da je notranja radost ključ, ki odpira vsa vrata. Vsa ta spoznanja podarimo kar sami sebi. Začutimo, da smo del celote in takrat, šele takrat, nam je vse materialno obilje tega sveta zares na voljo. Duhovni milijonar enostavno ve, da materialno obilje ni direktno povezano s količino denarja, ki ga imamo. Iz svojih izkušenj vam povem, da je življenje izključno dobronamerno. Nikoli nas ne vara, bilanca življenja prav tako nikdar ne laže. Vedno in povsod zrcali le tisto, kar se sami ustvarjamo. Naše notranje življenje je popolnoma neodvisen proces. Vir vsega dogajanja, ki se kot odsev kaže v znanjem svetu. Torej, pravo merilo obilja, konec koncev tudi uspeha, je količina radosti notranjega miru in pravega smisla, ki ga uspemo najti v življenju. Vse drugo je drugotnega pomena, le neki sladkorčki za naš ti pa se hitro razgubijo
in izgubijo svojo trdnost. Prava moč za spremembe leži drugje. Toliko za danes, z veliko hvaležnostjo, vse dobro in prav kmalu se spet vidimo. Hvala lepa.